Plaketi občine sta prejela Metliško čebelarsko društvo Dr. Jožef Starc, ki letos praznuje stoletnico delovanja, in prostovoljno gasilsko društvo Metlika, najstarejše gasilsko društvo v Sloveniji. Pričakujem, da to priznanje je res prineslo eno veselje v naše društvo. Imamo že priznanje od države, naprimer, zdaj tudi to občinsko smo zdaj dobili. Ja mislim, da to bo dobra stvar za tudi vse naprejšnje rodove. Za častnega občana občine Metlika so imenovali Vladimirja Gregorja Bahča, predsednika uprave in generalnega direktorja novomeškega TPV-ja, zaslužnega za dolgoletne uspehe njihove poslovne enote Suhor, ki veliko prispeva k razvoju tamkajšnje krajevne skupnosti. Prav gotovo na Suhorju bo treba vztrajati in bomo morali to še boljše narediti, da bomo še učinkovitejši, ker le tako potem smo lahko tudi v svetu priznani. Potrebno bo pa narediti verjetno tudi kaj za Belo krajino. Da je ta pozabljena in odrinjena na obrobje, je prepričan metliški župan Darko Zevnik, ki pričakuje pomoč države pri razvoju gospodarstva. Če ne bomo imeli delovnih mest, če ne bojo ljudje ostajali tukaj, potem bo to postalo mesto duhov. Zato so med prednostne naloge občine postavili pomoč gospodarstvu, pravi Zevnik. Tukaj bomo kar nekaj naredili na področju opremljanja obrtnih in industrijskih con. Ves čas bomo trkali v Ljubljani na vrata za tretjo razvojno os. Na slovesnosti so podelili tudi občinska priznanja za delo na športnem področju. Plaketo je prejela 87-letna Danijela Orlič, Dana, ki se je že v otroških letih pridružila Sokolu in več kot pol stoletja predano delala v društvu. Priznanja pa so podelili najboljši športnici lokostrelki Tjaši Sopčič, športni trenerki Mojci Vraničar in zaslužnemu športnemu delavcu Željku Golešu.